Gospodar Senček je zelen pogovor z gospodom zdravnikom. Mhm. Ko pride iz pogovora, mu bomo sporočili. No, lepo. Bom poklical, kolikor ne bo zelo hitro poklical, ne? Zdaj pa ne vem, glede pogovorov, moram preveriti. Ja. Ja, lejte, zdaj ne vem, z dvema kolegama ste že govoril, pa mislim, da so vam isto povedali, pa so vam vmes mišlo, gospodar Stojinšek nima dovoljenih telefonskih pogovorov. Ne, to ste vi zdaj prvi, ko ste povedal. Aha, ok, zdaj se pogovarja z dežurnim zdravnikom, zdaj ne vem, kaj se bo ta zmenila, zdaj, če bo dežurni zdravnik odobril klic, vas bo poklical, drugače pa ne, ker imamo taka pravila, žal, ko... Ja, dober, zdaj pa mi meni povejte, s katero sodno odločbo ste mu omejili to pravico do klicev. Zelo slabo vas sliši, kaj pravite? S katero sodno odločbo ste mu omejili pravico do klicev? To pa, zato pa jih nisem bil. To pa vas lahko rečem dežurnemu zdravniku, pa to pa z dežurnim zdravnikom. Kar zvešte me z dežurnim zdravnikom, da vidim, katero sodno odločbo imate vi v rokah, da vas vidim. Ja, dober dan, spet sem jaz tukaj, Gidi Kozjek. Poslušajte, zdaj pa stvar... Lepo pozdrav, gospodje Gidi. Povejte, kaj bo dobrega? Ja, kako je že vam ime mi povejte, no? Jan Fežar. Jan Fežar. Tako, drži. Poslušajte, zdaj so me obvestili, da Matjaž Drstvenšek nima dovoljenih klicev. Zdaj mi pa vi povejte, s katero sodno odločbo ste to dosegli. To vam ne bom povedal. Ja, boste tudi jaz mogoče vam kakaj stvari ne bom povedal. O, boste, ker boste mogli sodno zdaj dokazati, da ima on omejeno pravico do klicev, a ne? Ni problema, nam bo to uspelo. Ne problema. No, zdaj pa pejte pogledati, kater soden spis imate vi, ko ste ga prejeli, da ste pridržali Matjaža Drstvenška. Pejte pogledati, kaj gor piše. Ni problema, lejte, se pravim, to lahko jaz zelo hitro preverim in tudi že v bistvu vem odgovor. Ni ga pa treba posredovati vam. Da smo si čisto na jasne. No, zdaj mi pa povejte, če mi boste dal kolega mojega prijatelja na telefon. Ne, ne sme. Ja, kdo vam je to prepovedal? Lejte, se pravim... Ne, povejte mi, kdo vam je to prepovedal? Tudi takle bom rekel, a ne, zdaj, kakorkoli že, vi niste neposredni svoje omenjenega gospoda... Poslušajte, vi kršite njegove človekove pravice, ne sklicujete se na zakone, ki jih jaz boljš poznam od vas. A mi boste dali človeka na telefon ali boste šli na sodišče? Odgovor je ne, vi pa lahko ukrepate po svoje. Tudi jaz poznam svoje pravice in dolžnosti, tak da brez problema. Ne poznate zakonodaje. Le, imeli boste kazenske ovadbe. Če ne boste danes pisali odpustnico za Matjaža Drstvenška, bojo zelo drastični ukrepi in zgubili boste službo. Zmenjeno. Bo našo novo. Ne. Licenco boste zgubili. Si. Obstaja še veliko drugih služb. Brez krbi. Aha, dobro. No, vidva se danes na štiri oči. Vprašanje, če se bova, gospodje Gidi, moram vam tudi povedati, da glede na to, da ste dokaj neprijazni in osorni tudi do našega osebja, obstaja velika verjetnost, da bom v vašem prihodu obvestil policijo, a ne, in da se zna tudi zgodi, da bom obiske prepovedal. Ne, jaz bom obvestil policijo, ker imate napačne zadeve v svojih spisih napisane, ne, in boste dobili kazensko ovadbo. In nisem nič prijazen, poznam pa zakonodajo. Zelo neprijazni ste vi, ker omejujete pravice...
Ne, nič ne bova videla, šla bova skupaj po isti poti. Se pravi, vi mi ne boste dali zdaj Matjaža Drastvenška na telefon in hočete imeti obiske gor. Lejte, se pravi, mislim, da je škoda, da se mi še kaj več veliko pogovarjamo naprej in informacije ne morem nobenih podajati, tako da mislim, da lahko midva zaključiva. Zdaj, se pravim, če ne boste pa prenehali tudi telefonskimi klici, nam bomo pač blokirali številko. Ja, Tako da lej, bom potem boste. najprej obvestil policijo. Ja, vi kličete, lahko tudi v Bruselj pokličete, jaz imam tudi tam veze, veste. Ja, ne boš, da pokličete. Ja, policijsko postajo pokličete Celje. Rečete, da pridem tudi tja kazensko ovadbo, da te zoper bolnišnico Vojnik. Kar povejte jim, da bojo dobili. Ne, ni zmenjeno, gospod, poslušajte. Ali boste pozdravili Matjaža Drastvenška, ali boste napisali izpustnico, ali kakšne imate načrte? Ali ga boste pozdravili, mi povejte. Ja, komu jih pa potem lahko dajete? A je on sam na svetu, a ga lahko še kdo pride obiskat pa sčitati? Ali kako, s kom se on lahko pogovarja? A vi ščitite njegovo zdravje in njegove pravice ali ščitite svoj rit? Aha, se pravi, vas njegovo zdravje ne zanima. Jaz sem vam povedal še danes, gospod dežurni zdravnik, sem vam povedal, da imam rešitev za njega, ker vem, kakšno zdravilo potrebuje. Pa vas ne zanima to, a ne? Nič ne gledamo, mi poslušamo. Poslušajte, a vas zanima, katero zdravilo on rabi? Odgovorite mi, če vas zanima, katero zdravilo on rabi. Kdo odloča o tem? Sodišče. Ne, o tem odloča sodni izvedenec za psihiatrijo. Pojdite pogledat usoden spis, ki ste ga prejeli v bolnišnico Vojnik, kaj je gor napisan. V obrazložitvi poglejte, katero ime imate napisano. Zdaj, da imate neveljavni dokument za sprejem Matjaža Drastvenška v zaprti oddelek Vojnik. Ne, nič ne gledamo, poslušajte. Boste vi še zelo glasno govoril. Boste videli, da boste glasno govoril, ker boste mogli vse povedati, kaj dogaja se tamle na Vojniku. In Matjaža Drastvenška, začnite pisati odpustnico, da vam ne bo slučajno žal. Zdaj sem vas opozoril, potem bojo pa drastični ukrepi zoper kršitev človekovih pravic, kršenje ustave, kršenje mednarodnih konvencij in tako naprej. Lej, lepo sem vam povedal, ne grozim vam, svetujem vam, da bodite modri. In napišite odpustnico, ker ste kršili vse možno zakonodajo in imate neveljavni dokument. Zdaj veva samo jaz pa ti, ki prisluškuje temu, ne? Potem bo pa zvedla cela Slovenija. Odločitev je vaša, jaz nimam težav s tem. Ja, vidim, da jih res nimate. Ampak to ne bo šlo dolgo, veste, ste zgubili igro. Zgubili ste igro, vi sploh ne veste, da ste zgubili igro. Kar hitro začnite odpustnico pisati. Ne bom vam več govoril, evo, zdaj bom zaključil pogovor. Ja, no, vidim, da ste čist nemočni. A ne? Vidim, da ste čist nemočni. Pri tej zadevi. Da prelagate odgovornost na druge, vi ste pa dežurni zdravnik. Kaj pa, če danes pade v komo? Kdo bo potem odgovarjal? Vi boste odgovarjali. V zvezi s tem bom pa absolutno ukrepal. To ostane nič.
ne skrbi, če bo zdravo. Poslušajte, če se danes Matjažu Drstvensku kaj zgodi, ste odgovorni vi kot dežurni zdravnik in zato lepo skrbite, da se njemu ne bo nič neprijetnega zgodilo, ne? Vse se razumeva. Absolutno, brez skrbi. No. Tudi razni obiski se mu ne bojo dodajali ljudi, ki niso njegovi neposredni sorodniki. To se lahko prepričamo z njim. Poslušajte. Vi lahko ukrepate, kakor hočete, jaz poznam mednarodne konvencije, pa moja ekipa pravnikov tudi, tako da bote malo modri, modro se obnašajte, modro. Absolutno, najlepša hvala za nasvet, da bom upošteval. Ja, zelo hinavsko ste prijazni, ampak ne boste dal tako hinavci, boste kar lepo mogli govoriti tisto, kar se je zgodilo, ne. Zdaj bom pa zaključil, ker ste zelo nesramni do mene in bom jaz klical policijsko postajo. Tudi jaz, brez kar bi gospod. Ja, ja. Lep pozdrav. Se bomo videli na štiri oči, zelo kmalo.